Ott ne búzd be. Tina, kik partijo boš imela v tem tednu, ko nas ni? Enega velikega, civilno pravo partij, tematski. Težava bom poslim z civilno pravom v roku. Za vse, ko ne vete, moja sestra studira pravo v Ljubljani. Ne bi to kam objavilo. Zakaj ne? Viram pa jaz. Tina. Da slikam. Adio. Da slikam. Adio. Priči adio. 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 Slikite mi vse. Tina. Več je dio. Slediš prijem z vami. Ja, z meni. Ne čak. Prva meja, na Hrvaškem smo. Zdaj smo se ostajili še tole v outletu. Let imamo čez 3 ure, tako da imamo še cajta, pa smo se ostajili malo pred Zagrebu v outletu, da gremo malo po trgovinah. A ne? Na prvo stvar, ko smo naredili, na WC. Po pol ura smo prišli nazaj. Šli smo na WC, pa en pasmo. Pa ne, po pol ura. Slovenija moja doma. Smo prišli na Franjo Tudman Hotel Airport tole na Hrvaškem in Hrvatom res ne gre slabo, ker tole je cel nov kompleks, tako čisto se na novo, kar je ful dobro. Kako letališče imajo Hrvati, jim ne gre slabo, ali? Malo boljšo, ko je go prejšnjo, ja? Malo. Letališču, jaz sem si dobil še nekaj za jest. Pa pica.
Katarju od Doha na nek taj. Zdaj pa imamo 2 uri do naslednjega leta. Glede na to, da je ura po noč, zaločil, da bom nadaljal vlog jutri, kar od tule. Smo pa v Doha, Katar, to verjetno, to je blizu Dubaja, če ne veste se, kje je. In sem blizu v International Airportu, čakam na let do glavnega mesta Indije. In to je to. Če hoče videti še več vlogov, jih lahko najdete v linku ali pa v animaciji. Na koncu videa lahko gledate še mojo spletno stran, lahko me pa še dodate na Instagramu, ko je pa @nik.gradisnik. Znači, to bo za to, za tale prvi vlog, drugi vlog je bil kar bolj epik, ker tale je bil šele ogrevalni, ker šele gremo v Indijo. In zdaj se šele zapala začne. Se vidimo jutri v novem vlogu.